Dobrodan v naših februarskih štirih tačkah. Danes jih začenjajo ljubke tačke simpatične psičke Romi, ki je prinesla v družino Boštjana Vidica veliko veselja. Odkot je prišla, pa boste izvedeli v naslednjih minutah. Pred dvema mesecema je v naši družini dozorela odločitev o novem družinskem članu, in sicer psički. Vsi skupaj smo se odločili, da želimo posvojiti psa iz zavetišča. In sicer, zakaj iz zavetišča? Kot prvo, pasma psa nam ni bila pomembna. Nismo iskali videza, iskali smo članico družine, ki se bo dobro vklopila v naš življenjski slog, za kar je pa pomembno, da poznamo čim več značajskih lastnosti. Želeli smo mladega psa, a ne prav mladička, zato da se značaj že bolj pokaže. Tukaj smo zaupali na svetu v zavetišču, saj tam svoje varovance zelo dobro poznajo in po psičko Romi smo odšli v zavetišče Horjul. Slovenska zavetišča so polna ljubljenčkov, ki v življenju niso imeli sreče in si zaslužijo še eno priložnost. Živali v zavetiščih je vsekakor preveč in z odločitvijo za posvojitev smo eni izmed njih lahko omogočili srečno življenje v naši družini. Pomembno se nam zdi tudi, da s posvojitvijo nismo podprli preprodajalcev živali, ki pse iz farm po vzhodni Evropi, kjer jih vzrejo v neprimernih pogojih, prevažijo k nam na zahod in jih tukaj prodajo. Kar nekaj takih nelegalnih transportov in posledičnih zasegov psov smo v zadnjih letih doživeli tudi v Sloveniji. Povpraševanje namreč ustvarja ponudbo. In še, kar je tudi zelo pomembno, zakaj zavetišče. Vsak pes, ki pride v zavetišče, je veterinarsko pregledan in oskrbljen, očiščen notranjih zajedavcev, cepljen, mikročipiran in vpisan v centralni register. Šele po preteku nekega obdobja, to je neke karantene, ko ugotovijo, da pes nima zdravstvenih težav, je na voljo za posvojitev. Poleg tega pa v zavetišču predodajo živali tudi kastrirajo oziroma sterilizirajo. Tako s posvojitvijo zagotovo dobimo zdravo žival. Kaj pa po posvojitvi naše Romi? Najprej smo Romi seveda dali čas, da se dodobra razišče nov dom in spozna vse družinske člane. Ker je v našem domu že kraljeval mačkon Tedi, smo jo na začetku ločili in jim omogočili počasno spoznavanje. Ker Romi ni bila ravno mladiček, ampak je bila v prihodu v nov dom že stara okoli pol leta, je bilo tudi navajanje na sobno čistočo povsem kratkotrajno. Pozna se, da je bila že v zavetišču navajena potrebo opravljati zunaj, zato so nam bila prihranjena nočna zbujanja. Še pred njenim prihodom pa smo doma pripravili vse potrebno. Posteljo, posodici za hrano in vodo, povodce, priboljške in seveda kakovostno hrano. Odločili smo se, da konvencionalno hrano, na katero je bila vajena v zavetišču, zamenjamo z biološko primerno hrano Akana, Papi in Junior. Kaj je biološko primerna hrana? To je tista hrana, ki ustreza prebavni anatomiji psa. To pomeni, da je bogata s sestavinami živalskega izvora, to govorimo 60% in več, vsebuje različne vrste mesa, kar zagotavlja pestrost aminokislin. Sestavljena je po konceptu celega plena, vsebuje torej meso, notranje organe, kosti in hrustančevino. To pa so ravno tiste sestavine, ki so naravni vir vitaminov in mineralov. To pomeni, da hrana ne potrebuje sintetičnih dodatkov. Poleg tega pa ima biološko primerna hrana le nizko vsebnost ogljikovih hidratov, je brez žitaric z visokim glikemičnim indeksom, vsebuje esencialne maščobne kisline živalskega izvora, kajti le te lahko pasji organizem v večji meri izkoristi. Vsebuje tudi sadje, zelenjavo in zelišča, ki krepijo organizem, nima nobenih presečkov in ima ustrezno raven kalcija in fosforja.
Učinki nove hrane so se hitro pokazali. Romi je pridobila precej mišične mase, izgubila nekaj trebuščka, njena dlaka pa se tako sveti, da črna barva na soncu potegne skoraj na modro.